Danes bo en zelo poseben video, kaj točno boste še videli, ampak zdaj je ura 10 do 1, kar pomeni, da moramo leteti v... Škocijan. Škocijan. Gremo. Vito fizu. To je pa zdaj po tej tekmalni trasi pomočni zaviti. Mam, ne! Mam, ne! To je še sliko. Lega! Lej ti to, stari moj! Bo. Slide boy. O! Malca, number, 2. Oooo, kako hočka! Ti glupo, bro. So, here's the catch. So, here's the catch. Ugrizno je. Ja? Ja. Ti zdi najdu svojo mrežo. Čau, bau. Vito cizl. Pišem vam karte, glihle, Miha že ima. Let's go. Profesionalna stolitev. To je malo bolj proper, kot kostajec. To je malo bolj proper, to je novo mesto. Dobrodošli v Rimiški družini, novo mesto. Ja. Moje spopra za 30 evrov kupiš. Gremo. Ok, tle od Zavinka do Grmulj je zdaj revir catch and release prav v jemi iz Bosti. Zato, ko se vlaga krat pa tak, da je bolj tekmovalna trasa in tle pa zdaj pa tudi tekmovalni trasi bomo šli loviti. Tle lahko vidiš, ne? Lej, tam pogled. Tle so taki dobri spoti. Tako da lahko resniti samo pač plenilke, sprav ščuke pa so me vzameš. Ha, torej ščuke lahko vzameš, ne je pa release. Slišal ste ga. Tle sem fajn prepel pa zaliti. Shit, here we go again. Spot, cita viza. Zdaj vam bomo predstavili, kako se to počne v Škocijanu. Rimiška držina na ovo mesto, čakaj. Daj nekaj fleksa to majco, ko daj za to. Komplet v pofru za 25 evrov v akciji. Špaga je draže kopalca. Nice. Spiderwire. To je palca, to je pa res najboljša palca, a pa palca, ne vem, mašinca. Ben, vrat. Vlaks pa 2 evra. Dobro. Kle, ne da tunga gor, ker ti je res škoda, ker je ogromno krijeska. Je dost vejpa tega notri in boš skor zihr trgal. Torej zdaj nekaj... Če imam 40 kinski vlaks. Ja, pač kle, res, kaj so vse posede. Sicer ščuke je pa za tega veliko, ne sem pač ne, da mi to najbolj drage ljube vabe, je pa kar razgobor. Ruzek imamo napakirane, vabe imamo, vabce, zdaj gremo pa v akcijo, ne. Jadku, bomo ujeli vse, ker tle leze in plava in gleda jezle. Kaj, na dezem bomo lovili, ne? Zdaj gremo sem tukaj, da sem ta del nad mostem prelovimo, pa gremo pa isti skupaj. Aha, aha. Kaj te imate pri sebi, ne? Ma, ma. Huhu, kukaj te globine. O, že vidim travo, no. Jaz sem že zapil. Kjer hud spot, stari moj. Kaj pa kratite to oni? Dej, soma bi pasalo dobit. Ha? Soma bi pasalo dobit. Pač gledaj zdaj tu. Trasite so narejene, pa mojem, da pač to je zdaj 200 metrov terena, da na ospec jedan gledaj. Vsak si eno spot vzame pre blinka, 10 kratin gre naprej, ok? Pač to bomo efektivno. Aha. Ne imamo vsak din, ja, in ga spotamo tam. Je bro? Ja,
rečeno, zdaj sem jaz spremenil na eno malo manjšo vabo, ker je precej tak zahteven teren. Gremo zdaj naprej. Mam, ne! Veš kušno! Ščuka! Veš kušno! Pa zvid! A? Kaj si mi jo videl? Kaj si mi je snela? NS 70, 80. Klinec. Ogromna. Kaj je dal? Iz tamle, ko sem 50 potvrgal, pa sem dal pa manjšo gor. Da si sem navijel? Ja. Da si jo videl, mogli biti odblis. Tamle je bila na sred, veš kušno je bila, mude, si se vse zasvetil. Vse bo še enkrat. 100%. Mam, ne! Kašno vabo, vse mi je utrgala, pregrizna mi je. To je bila PB ščuka, veš kakšen govec. Veš kakšen govec, stari moj. Prerezala me direkt, sem ceki naredila, konc. Stari moj, ej. Poglej to. Sem cofi naredila. Nič ne naredila. 100% čez 90. Tako da je imela govec, razumeš? Sem dum je naredila in cek. Sem šlo. Ja, nisem govec. Bolj da mi ne povedal. Težko je bilo skrit ta čustva. Stari moj. Je pa ti spet videl prijem. Kaj se ti zabavaš z mano? Če bo snel? Ja. Vidu prijem, vse sem jo imel gor, p***. Vse bo še enkrat zdaj, daj. Gremo na naslednjo lokacijo. Kjer je f***? Kuri spoti so tle večlo. Videl sem drevo, no. Videl sem ga. Pa kako si je tu trgal? Veš kako močno špago? Lej, kje je? Viš palčko? Evo, zdaj da sem lepo utrgal vabo. Ampak bomo probali ven dobiti, no. Banana. Mogu bi izmrežil spod čakati, da ne odpade, ne? Ja, dobro. Drugače res? Ja, drugače, jo. Too late to say sorry. V redu, ga ne veri, vodi. Toga bliga. Don't cry over spilled tea. Tu moraš tako, ne? Spustiš v vodo. In pa ne moraš tako. Gor pa dol. Puš, koliko je tu. V glavnem, tako da ob robu so take trasice, kamer se v bistvu lahko vsem postaveš, premečeš teren, recimo, ne vem, 10x, 20x vržeš, bogeš naprej in pač loviš. Pogledamo pa na eno lokacijo, kjer je v bistvu, kjer je v bistvu bolj zaklenano, tako da zdaj gremo naprej. Evo ga, tukaj noter je Žan. Glih zapel, kot vedno. Kot vedno. Evo ga Žana. Tu je pa njegova tračica bila zdaj. Da gremo naprej. Potrgo sem. Ko je p***? Kaj zapel? Ha? Težki časi. Kako smo ene, 5 vab že zgubili. Žani, največ. Joj. Jaz nobene, leta izkušen. Tip si je fruštik prinesel. Kam se zdaj odpravljamo? Do mlina. Do mlina?
po moku. Tako so ženice hodile včasih z vrečo koruze. In potem so prišli kaj v Škocijo do Vrbe, kjer jih je pričakal mlinar Franci, da mi je zmljal koruzo. Prezdigi on do Francije. Ja. Vrlo lesni. Mene zgleda, kot je kaj živ gnut. Lega, ne! To je bil pa res mejhen, stari. Tuk mejh naredil, pa še nisem videl. Da... Jaz sem mislil, da moj son prijel sred potoka. Žan, to je prva riba na ti slu, rej. Unem je tudi klen prijel. Žanov average reaction, ko mu riba zagrab. Ko je bil to nekaj, je bil za mano? Svinje, no, tam je farma svinje. Žan, you belong tu. Franci ima, nima sem mlin, ima tudi svin. Nisem mlin, ampak je tudi svin. A. Ampak tako, prvi met je prijel, tako nismo imel GoPro, jaj. Škoda, ker je nisem len duo, to bilo tako dobro. Da bi imel za naslednjo stran še zakleno vabo, veš. Mislim, se že imam, sem tako. Da bi imel še sliko. O, lega! Lej ti to, stari moj! Lej ti to! Alo, umir se. Dobro. Daj me sliki, daj me sliki. Hudu! Živi. Oh, neč mu ni. Haha, klen. Kuk dober. Kuk dober človek. No. Lega. Dobu. Nice. To, Žan, pokaž ga. Kjer mini klenček, stari. Ja nisem pohnenčil pojil sem. Hudu. Slide by. O, o, dej Žan, no. Safe release. Bravo, Žan. Kuk farsko, stari. Jo. Ko je dober spot? Ha. Ne. Au. Kleni so? Res? Je pa bom odgovor, manj, da je tudi videl, ne? Je pa ti zagrabo ni noben? Ne moram skupiti z nekaj. Kje so? Pokaž mi. Gledaj, spavaj, kako je skupiti. Je ne pol goš dobu, manj, da ne? O, predolj. Mere. Pomruj. Mere, je zem. Najde. Je pa nekaj še nisem bil. Drugač. Zdaj ga, to pa res. To so čist leda. Lej ti izgledam. Si pravim, da je... Ja, tisku je. Na vsak način probavamo dobiti zdaj tele par klenov. Ki so spoti življajo. In jih je res neomejeno. Ampak smo pač preveč visoki in ne moramo prijeti do njih. Ampak temle obrobu jih je ne 200. Malca, number, 2. Ribe lovi, pa ribe je. Jo. Zdrav, bo. Prišli smo na novo lokacijo, parkirali smo avto, un še kar je, lega. Zdaj bomo pa razpakirali, pa gremo še tle v ta potek lovit, ali kaj je to? Zdaj se bomo predstavljen na drug spot, oziroma se bomo kar zapelali direkt do novega mesta, ker
moramo še tam preveriti, kakšno je stanje, no. Tako da zdaj lepo napakiramo, pa gremo v novo mesto. In tam spet jo itak. Sprememba plana. Vozimo se v Dubrovo Škocjan. Dubrova Škocjan. Kaj sem me rekliral? To bi bilo tako dobro. Z***o si cel video. Tukaj ni bilo nič. Ker pomeni, da gremo zdaj še na zadnji del radle. Sam mi je zmanjkal za jes, kot da ne vem če okej. Tiho bod. Ja, lažji bo, ne? Malo trše. Let's go! Bravo, John! Pol! Pol not! Težki časi, hvala, Žan. Nekaj, nekaj, nekaj. Pa še kaj? To ta lor. Tle. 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 Zdaj pa ni bilo. Tle lahko zdaj tako. Insert klip. Now. Je on video vlač. Logiš ti. Na novo lokacijo. Pravda, zdaj bo pa res čuka, da če pa zdaj ne bo, pa je najbrž ne bo. Aj, bo bolj več. Pa re, rejo me pa da umo med. Razumeš? Oh! Kukš ga! Kukš, te za ta sladka, p***. Tip je v postonsko javo pav. O, kako kočka. Pa kje ti hodeš? Pa tudi jaz govorim. Sam škornev, starega. Čekaj, no ne vreč, ne vreč, jaz bom stol, pa prek. Ode 50 evra. To je glupo, brat. Pač to je res na umbo. To je res na umbo. Daj, glavnem prijde tam, da mi dobro šlo. So, here's the catch. So, here's the catch. I like sand. Here's the catch, guys. That's easy. Nikoli več. To je pa res definicija nič posebenega spota, ej. To malo ne več pa, mislim. Tle je bila red, ko petka sem, dvakrat mi je prav uno, prav da sem začel tudi zagrabila. Tako zdaj pa, prav biti primer. Tle nek, mislim, tle se zdaj trikrat, štirikrat vrnila. Pa sem čez njel vaba zapela, nisem tako spis na stran, tako da ne vem, pa malo sem to vnečil zdaj. Ugrizno je. Ja? Ja. Koj, koj k***, ampak veš, ja, ampak sem tako, kak, je naredila. Moram je zadeti. Ta ne bo, ta je nekaj narobe z njo. Ne peš... Čutil ali zavidl? Oboje. Čutil in videl. Če mi je dvakrat zagrabila, ne vem, zakaj se mi zateknila. Ker ne ugrizne, ker sploh ne komita, razumeš? Tam si jaz plavo. Tam ko zdaj? Ja, več. Ne vidim, ne plavim, tako je. Na drugo stran. Aha. Vito, ti je zdaj pozvalo mreža. To bo. Zgodi to delo, nim se ne ojame verit. Ja. To je za spomin. Stavljaj ribiči zdaj. No, jaz sem mrzl, sem njemo po mreža pa spat. Njemo po mreža pa spat, aj dej, zaprk. Ležan, ko mi živi? Evo ga. Ti je zdaj najdel svojo mrežo. Jaz žal nisem najdel svoje ščuke. Tako da, to je v bistvu bulku, ne, tu, za danes, tam še Žana najdemo, ne, pa na mnogo takih fishing sessionov, to je bulku, ne, tu za danes, čau, bau.